če si mlad, MK 29 let, ali star ali ko. Ne, to ni slabo, to je slabo. Služba je družba, v Škofji Loki. Vem, mlad si in doma sediš, naraž bi hodil v službo, pa službe ne dobiš. In ne da se ti ukvarjati s to našo birokracijo, v živče si pri sebi naraž naredil lumparijo. Čak ma in pa se premislim, sihr obstaja kakšna možnost, ne se drža to kisl. Služba je družba, se s tem ukvarja, in če prideš do nas, boš imel mogoče več narja. Dej ne prvi. Ja, klas pa ti mislil, bom prespezil na sol in na vas klas za vrisku. Ja, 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 juhu! Služba je družba! Čekaj, čekaj, pika SI. Projekt sofinancirata Evropska unija iz Evropskega socialnega sklada in Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Napokal vega!